Slava karijera. Tako da ni problem. Kar bliži. Ja, preda. Stancija, prideš nazaj še? Pridi, prosim te. No. Kako? Pridi za slikanje, tako da mu skupi, ne, na sliki. Ne. Izvolite. Gospod Janković, kaj ste se danes govorili? V programu ste imeli nekakšno platformo, ne, sodelovanje za naslednje? Mene je to srečanje zelo razveselilo, pa ponosen na ta pogovor, je bil zelo odprt. Rekel bi, da šlo predvsem za spoznavni del, kako kakšni od nas razmišljamo zdaj po volitvah v posamezni točki. Ko smo se odločili za to vabilo, smo namenoma napisali točke, tako da lahko vsak pripravi različne vedoč, da smo pri nekaterih točkah različni, pri drugih pa poenoteni. In danes je ta razprava pokazala, ne, da imamo vsak svoje mnenje, da se lahko nekaj najdemo in tudi z veseljem, da bomo lahko skupaj obravnavali rebalans, ki ga bomo dobili, ne, končno tudi mi. In če bomo našli skupno točko, ne, bomo ponosni in veseli, da v parlamentu predstavimo ne samo svoje mnenje, ampak tudi mnenje strank, ki niso v parlamentu, imajo svojo volilno bazo in predvsem pravim tam, ki se najdemo na skupnih točkah. Pa to pomeni, ste kaj komentirali, kako to, da na sestanek ni prišla socialna demokracija? To morate njih vprašati. Ne? Mi smo vabili, ne? Jaz mislim, da ta sestava, ki je danes tu, je vredna srečina za 2 uri, pri čimer ni nobenih sklepov bi predvidenih, nobenih nekih točk, kdo naj bi kaj delal, ampak enostavno, ali se lahko srečujemo na posameznih točkah in iščemo rešitve, ki so v dobro naše države. Tako da mene žal, da ni sam demokracije in upam, da naslednje srečanje bo, ko bo pač priprava za razpravo o rebalansu. Se boste odločili za skupno skupščino? Ne gre za skupščino, ta skupščina je bila v narekovajih napisana, no, ampak gre za skupno srečanje, ne, kjer bojo pač po potrebi, kot je pravim rebalans, ki se bomo srečavali. Če bo pa volja, ne, pri vseh nas se bomo pa, ne vem, enkrat kvartalno srečali in povedali, kaj je od tega našega zadnjega srečanja prineslo, nek rezultat oziroma kaj ni. A lahko temu zdaj rečemo nekakšna levosredinska koalicija kot opozicija trenutni vladi? To del še nismo prišli, da bi to govorili. Če bomo mi našli skupne točke, ne, bo sam čas prinesel, ne, da ugotovimo, ali smo za skupaj ali nismo. Ampak tega sploh nismo govorili. Govorili smo o konkretnih težavah, ki zadeva te državljane naše. A jaz predlagam, kaj izvolite, poprosim na rame, sam govorim, če nam jaz se... Ja, napovedane so ene konkretne zadeve v tem vašem programu, recimo, oziroma dogovoru, ustavitev gradnje T6, ste o tem govorili, da bo to recimo nekakšna točka? Govorimo smo tudi o tem, vendar so izkazali, da imamo pač različna mnenja, tako kot prej. Sam bi rekel predvsem to, da je bil odgovor, torej ta sestanek zelo zanimiv in je pokazal se na to, da smo v različnih položajih, stranka Zares je izven parlamenta, radikalno se na različnem položaju, recimo stranke Pozitivne Slovenije, in temu je tudi seveda način dela drugačen. Ampak vse, kar bomo mi naredili, je dostopno in bo dostopno kot javno dobro vsem in smo se pripravljeni pogovarjati o kakšnih skupnih projektih. Več kot to je težko reči v tem trenutku in mislim, da zaenkrat ne smemo biti vsi skupaj obsedeni z iskanjem nekega skupnega imenovalca ali neke levosredinske koalicije. Mislim, da Slovenija potrebuje dosti večje in širše povezovanje, kot je samo na levici. Iz tega vidika tudi naša prizadevanja stranke Zares ne bodo šlo samo v to smer, ampak želimo iskati neke skupne točke, strinjene včasih, tudi ne strinjene, tudi izven tega okvira. A pa ste vsaj danes najdeli kakšne skupne točke? Ja, prav gotovo se v mrščem smo enakega mnenja v zvezi z sedanjim proračunskim položajem, javnofinančnim položajem Slovenije in veliko tega je podobnega in tu bi gotovo lahko našli kakšne skupne točke, ampak prepričan sem, da bodo stranke, ki so v parlamentu, to je seveda Pozitivna Slovenija, tudi SD, znale uporabiti svojo moč, svojo število poslancev, da bodo ustrezno tudi tam nastopale v zvezi s temi problemi. Ampak SD na tem sestanku ni bilo. No, se pravim, lejte, jaz sem bil dolgo v parlamentu, dolgo v profesionalni politiki in vem, da je zelo težko za parlamentarne stranke se odreževati takih sestankov, kajti tu so postali tudi
majhne kaprice in če je vejca napačno postavljena, seveda je lahko hitro kaj narobe. Ampak bolj kot pomembno, bolj kot udeležba SD-ja na tem sestanku, bi po mojem mnenju bilo potrebno tvorno sodelovanje teh dveh strank v parlamentu. Ne pozabiti, 107. ali, če se ne motim, dan teče, odkar je bila zadnja redna seja. 107 dni poslanki in poslanci niso še imeli možnosti postaviti poslanske vprašanja ministrom in ministrici. In ministrici. 107 dni ne upravlja državni zbor funkcije nadzora nad izvršno oblastjo. Mi lahko nekaj naredimo v parlamentu, izven parlamenta in bomo, če nas boste poslušali, spremljali, bodo to zvedeli tudi drugi, ampak tisto, kar je treba narediti danes, je predvsem tisto, kar je treba narediti v parlamentu in mislim, sem optimističen, da je opozicija po prvih mesecih na dobri poti in upam, da bo tako tudi naprej. Torej v liberalni demokraciji smo se udeležili sestanka. Že samo to, da sedimo skupaj in se pogovarjamo o temah, ki so pomembne za vse državljane, daje nek optimizem za prihodnost. Če pa bodo sestanki izven parlamentarnih strank in tisti, ki so v parlamentu, pomenili, da se bo potem tudi v parlamentu slišalo širši krog ljudi, tudi drugačne ideje, tiste, ki se porajajo okrog posameznih problemov, pa to prav gotovo pomeni napredek za Republiko Slovenijo. Vsem skupaj nam je sigurno cilj pomirjen, zadovoljen državljan Republike Slovenije in Evrope. Ja, večina je že bilo povedano, dobili smo vse, izmenjali poglede na različne probleme, nekaj imamo podobnih, vsi nekaj smo ugotovili, da imamo različne poglede, ampak kljub temu tudi o tistih, pa še celo več smo se tistih stvarih, kjer imamo različne poglede, pogovarjali. Dogovorili smo se, da se še kdaj tudi izven parlamentarne stranke svoje ideje, svoje znanje, svoje programe ponudimo in morda lahko pomagamo tudi parlamentarnim strankam, da kaj pametnejšega naredijo za Slovenijo, ne pa da vsa politika slovenska temelji na izsiljevanju v zemlji ali pusti, ne glede ali v redu ali ne. Ste se zedinili potem glede teh napovedanih varčevalnih ukrepov? Izmenjali smo si mnenja o različnih delih socialnih, mislim, varčevalnih ukrepov. Generalno smo vsi prepričani, da je to napačno, samo varčevanje, treba je tudi na drugi prihodkovni strani še kaj narediti in seveda tudi razvojno z zaposlovanjem, ne pa samo z zniževanjem porabe, zniževanjem javnega sektora, ki te že v štartu znižaš bruto domači proizvod in bomo drugo leto še večji delež, namesto zmanjšali bomo še večji delež. Tako to je moje stališče, tako da v konkretnih stvareh pa nismo veliko nič posebnega glasovali, pogovarjali smo se, nekateri smo se strinjali, nekateri ne. Hvala. Ja, spoštovani, za demokratično stranko dela je bil ta razgovor današnji zelo koristen. Izmenjali smo poglede o marsičem v naši državi. Stvari ne gredo v dobro smer po našem prepričanju. Zato je dobro, da vidimo, kako drugi razmišljajo zunaj parlamenta, pa tudi v njem. In naša stranka pričakuje, da bo opozicija v parlamentu izkoristila svoje poslovniške in zakonite možnosti, da vpliva na razvoj dogodkov po svojih najboljših močeh in mi želimo pri točkah, ki so sorodne in kjer bomo dosegli soglasje v stališčih, da bi tudi mi podpirali njihova stališča takrat, ko bo potrebno. Skratka, mislim, da so taki razgovori pomembni in potrebni, da so koristni, vsi se lahko iz tega marsikaj naučimo in
mi bomo sodelovali, če bo le mogoče. A lahko en stavk povem? Danes je tako na vseh nesrečenje enakopravnih članov mizija. Tako da smo imeli vsi svoja stališča in spoštovanje do vsakega člana z mizijem je bilo na izjemno visokem nivoju in mi se pogovarjamo kot z nami enakopravnimi strankami, ki imajo svoje izkušnje, imajo svoje znanje in bomo veseli vsakega predloga v korist, v dobro te države. To mislim, da lahko. Hvala lepa. Hvala.